Pozdravljeni. Na vrsti je naš redni komentar novic, tudi tokrat nekoliko zamaknjen zaradi predstavitve bolidov prihajajoče sezone Formule 1. Ampak kljub vsemu pogledali si bomo skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo v preteklih dneh. Tudi današnji prispevek bo obsegal štiri različne teme in kot običajno bom skušal dati poudarek tistim novicam, ki seveda v tem obdobju niso pritegnile dovolj pozornosti. Kot zanimivost, vse današnje novice so bile objavljene 13. februarja, zgolj slučaj. Ukolikor vas zanima, kaj piše v originalih citiranih člankov, dobite bližnjice do njih, seveda kot običajno v opisu. Mi se bomo pa kar takoj lotili naše prve današnje teme. Kot prvo se bomo ustavili pri izjavi, ki jo je dal tehnični direktor skuderije Ferrari Enrico Cardile. Zaslediti jo je moč na italijanski verziji spletnega portala motorsport.com. In v njej Cardile lepo poveda, praktično so sprojektirali na novo večino bolida in da so odpravili vse tiste hibe, ki so bile vidne v lanski sezoni. In seveda po eni strani je to ohrabrujoče, po drugi strani dobro vemo, da vse ekipe so več ali manj na novo sprojektirale večino svojih bolidov. Ampak tu bi se rad vrnil za leto dni nazaj. Točne, članek je bil objavljen 18. februarja 2023. Tam tudi Enrico Cardile trdi, kako so na novo projektirali bolid in odpravili vse hibe. Le da ne gre za SF pomišljaj 24, temveč za njegovega predhodnika SF pomišljaj 23. In če ga primerjamo z tistim F1 pomišljaj 75, lahko začne marsikoga skrbeti. Ker so šli popravljati projekt, so v resnici pokvarili tisto, kar je bilo solidno ali dobro in pravzaprav, kot smo videli v sezoni 2023 pri skuderiji Ferrari, niso dosegli tistega, kar so si zastavili na samem začetku. A po drugi strani gre za prirejeno izjavo za javnost, kjer so tisti strokovnjaki Cardilu povedali, kaj lahko pove in česa ne sme. Vsako leto lahko zasledimo podobne izjave pri večini ekip, da so pravzaprav naredili boljši bolid, da so odpravili vse hibe in da letos bodo zagotovo tam na vrhu. Zgodba, ki je nam, navdušencem, dobro poznana, ampak meni se je zdelo simpatično, kako od enega leta do drugega se pravzaprav pri Cardilu ni spremenilo prav nič. Za vse nas navdušence Formule 1 ima 1. maj prav poseben pomen. Vem, praznik je, ampak letos mineva 30 let od verjetno enega izmed najbolj tragičnih vikendov v celotni dirkaški zgodovini. In kot poroča spletni portal GP Blog, organizatorji velike nagrade Emilije Romanje bodo to okroglo obletnico obeležili z prav posebnimi prireditvami. Takrat na progi v Imoli se je organizirala še velika nagrada San Marina in treba je poudariti, da pravzaprav letos ne bo točno na 1. maja, ampak ni važno. Vsi mi se bomo spomnili tistih dogodkov izpred 3 desetletij. Že na začetku je malo manjkalo, da se ne bi smrtno ponesrečil Ruben Barrichello in bil je le petek. Nato v soboto Ronald Ratzenberger, v nedeljo pa Ayrton Senna. Vikend, ki je
pustil sledove v vseh nas, smo že takrat spremljali Formulo 1. In tudi marsikdo, ki je ta šport začel nekako slediti kasneje, je slišal zgodbe, ki so mu jih pravili drugi in seveda je izvedel marsikaj. Na 30. obletnico obljubljajo, da bodo postavili nekaj, kar bo vsem nam, navdušencem, ostalo v spominu. In nimam za dodati nič drugega, da komaj čakam, da bom izvedel, kaj se bo zgodilo. Ampak do takrat podimo k našem tretjem današnjem sklopu. Ob robu predstavitve novega Ferrarija SF pomišljaj 24 je Charles Leclerc podal zanimivo izjavo. Kot poroča spletni portal F1.com, je Charles Leclerc priznal, da ko se je menil za podaljšanje pogodbe s skuderijo Ferrari, je pravzaprav vedel, da se pogovarjajo tudi z Lewisom Hamiltonom. Kar je rahlo čudno glede na to, da je Charles Leclerc tisti, ki se je tudi spogledoval z tovarniško ekipo Mercedesa. A konec koncev videli bomo, kako se bo to razrešilo. Nekako po karakterju sta tako Lewis Hamilton kot Charles Leclerc dve primadoni. In kdo bo prevladal med njima? Mogoče tisti večni obetujoči voznik Charles Leclerc ali prekaljeni starajoči se veteran z 7 naslovi svetovnega prvaka Lewis Hamilton. Ampak to bomo videli šele čez eno sezono, ko se bo začelo leto 2025. Charles Leclerc je dejal, da o tej zadevi, o bodočem partnerstvu z Lewisom Hamiltonom ne bo spregovoril več nič drugega iz samega spoštovanja do Carlosa Sainza mlajšega. In verjamem, da se razumeta, verjamem, da se spoštujeta, ampak zanimivo je, da verjetno Charles Leclerc ni povedal Saincu, da mu Lewis Hamilton ogroža njegovo pozicijo pri skuderiji Ferrari, še preden je to postalo uradno. In seveda v svetu Formule 1 gleda vsak zase in ne skrbi za tisto, kar si misli, na primer, moštveni kolega, čeprav je lahko pravi prijatelj, ki si zaslužil vse spoštovanje. A kljub vsemu se mi zdi ta skrb za sama čustva Carlosa Sainza mlajšega strani Charlesa Leclerca malce pretirana. A videli bomo v nadaljevanju, kako se bodo zadeve razvile. Pojdimo še k zadnji današnji temi. Za konec pa še rahlo šaljiva tema na račun Fernanda Alonsa. Kot smo lahko prebrali na spletnem portalu motorsport.com, je pred začetkom sezone Fernando Alonso napravil vsa tista testiranja, kar se tiče njegove telesne forme ter pripravljenosti. In zdravniki, po njegovih besedah, so bili začudeni in so mu nekako dejali, da, če bi želel, bi lahko bil v Formuli 1 do njegovega 50. leta. Sedaj jih ima 42. Vsakdo izmed nas si lahko misli svoje, ampak tu bi lahko nekako naše razmišljanje usmerili v dve različni smeri. Prvič, Fernando Alonso verjetno ne bo podaljšal pogodbe z Aston Martinom, če se bo že to zgodilo, ne več kot za eno leto. Namreč v sezoni 2026 prihaja Honda in Fernando Alonso v tistih krogih ni najbolj priljubljen. Po drugi strani je to lahko sporočilo tovarniški ekipi Mercedesa. V smislu, da Fernando Alonso ima res nekaj let, kar se tiče tiste anagrafske starosti, ampak glede njegovega telesa je podobno, kot da bi imel na primer 35 ali verjetno še manj po njegovem. In zanimivo je, da na družbenih omrežjih smo lahko videli posnetek Flavia Briatorea, človeka, ki ga sam verjetno najmanj spoštuje med mnogimi poznavalci Formule 1 in poleg vsega tudi menadžerja Fernanda Alonsa,
ter tota Wolfa. Bila sta skupaj na kavi in če bi se glavni odgovorni tovarniške ekipe Mercedes in menadžer Fernanda Alonsa v resnici kaj menil za prihajajočo sezono, verjetno tega ne bi počel na javnem mestu in ne bi objavljal fotografij. Vsaj tako je moje videnje, moje razumevanje sveta, ki se giblje okrog Formule 1, ampak lahko se motim. Vseeno situacija, ki še ni razčiščena, ampak je še dovolj časa, da se zgodi karkoli. A vseeno smo prišli do konca tudi tega komentarja novic, zato hvala za vašo pozornost in nasvidenje.